Spoštovani gledalci in gledalke, hvaležno znova pozdravljeni, to je Daja Klepet ob kavi. In dovolite, da vam preberem nekaj vsebin, ki so se mene osebno zelo dotaknile. Nenavadno se zdi, da je zgodovina človeštva nekje naredila en tak nerazumljiv preobrat. Medtem, ko so stare civilizacije človeka pojmovale predvsem kot duhovno bitje, na neki točki razvoja človek postane bitje iz tako imenovane trdne snovi. Še več, razstavljen je na nekakšne prafaktorje in gradbene delce. Čudeži sodobne medicine so sicer osupljivi, toda pri tem je vedno več ljudi bolnih. Svet in samega sebe smo razstavili na toliko delov, da ne obvladujemo več celote. In spoznati samega sebe pomeni spregledati v dobesednem pomenu besede. Medtem ko človek kot fizično bitje s svojimi fizičnimi atributi, torej očmi, vidi, spregleda lahko samo naša duša. In to so besede, ki jih je v knjigi Prebujanje zavesti zapisala Marija Ana Kolman, ki je tudi danes v naši družbi. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvala za odziv k povabilu. Moram reči, da blazno uživam ob tej knjižici, ker je ena taka Biblija postane. In prav zares se človek vpraša, koliko smo sploh prebujeni, kje sploh smo in zakaj smo tako zašli? Ja, predvsem zato, da smo postali žrtve manipulacije zavesti. Zgubili smo tisto božansko naravo, razgrajeni smo v materialne delce, pozabljamo, da smo predvsem duhovna, energijska bitja. In ker nas je sistem in vzgoja odtujil tega, pozabljamo tudi to in seveda ne koristimo tega, da imamo vsak dan, v vsakem trenutku možnost uporabljati stvari, energije, ki so okrog nas, ki so del našega življenja. Jaz se veliko krat usmerjam ljudi v to, da te energije z tako imenovano molitvijo vsako jutro pritegnejo v svoje energijsko polje. Lahko gledalcem povem eno zelo lepo, meni zelo lepa staro molitev. Imenuje se molitev svetega Patrika, sicer je pa iz 13. stoletja. Ampak, če pozorno sledite tej molitvi, ugotovite, da z vsako besedo v molitvi človek krepi svojo moč. Molitev gre namreč takole. Danes vstajam s pomočjo nebeških sil. Svetlobe sonca, sija lune, žara ognja, hitrosti strele, okretnosti vetra, globine morja, stanovitnosti zemlje, trdnosti skale. Lepa, ne? In čutiš, ne, kakšno moč ti daje vsaka beseda. Sonce, luna, ogen, ne? In tako naprej. Torej, naravni elementi, kot nosilci energije, so nam v vsakem trenutku na razpolago, ampak mi pozabljamo, da smo tudi mi energijska bitja in jih ne znamo uporabljati. Lahko tole molitev, ki jo imamo tako, da začnemo dan s tem, bomo si to zapisali, lahko objavimo to na naši seveda, spletni strani? Seveda. Super. Takole, če se malce vrneva na znanje, ki ga podajate, predvsem pa mogoče na današnjo tematiko, koga zdaj pravzaprav poslušati? Naš um, naš razum, našo dušo ali pa kar vse skupaj ignorirati pa pač partnerja poslušati, koliko kar bo on rekel, bo pa že prav. Ja, na to vprašanje, tisti, ki me poznate, veste, kakšen bo odgovor. Ne? Sledi in poslušaj svojo dušo, je moj odgovor. Ne? Namreč nikakor ne uma in svojega razuma.
um in razum govorita drug jezik kot duša. Ne? Edino pravo vodilo človeku je njegova duša. Duša namreč čuti in ve, medtem ko naš um razmišlja in govori. Govorita pa drug jezik. In tako kot sem prej v najnem pogovoru rekla, najtežja življenjska pot je prehoditi tistih 20 cm od tukaj do tukaj. To pomeni od razuma, od glave do srca, od uma do duše. Sej, mislim, da naši gledalci, recimo, kolikor prebiram njihova sporočila, njihova pisma, ki so zares taka prav opolnomočite, no? In te navda z nekim navdušenjem, ampak težko je v temu sistemu, se mi zdi, da smo tukaj zmedeni, da pravzaprav niti ne vemo, kako pa zares prisluhnati duši, kdaj zdaj duša govori, kdaj je to klic duše, kdaj je to klic ega, kdaj je to klic nekih razumskih, nekih miselnih vzorcev, ki mogoče sploh niso naši. In se mi zdi, da se potem tukaj zmedemo, ali je tako, da ko govorimo iz srca, da preprosto vemo. Ja, res je to, kar pravite. Ljudje so zmedeni in ne zaupajo govorici svoje duše. Ne glede na to, jo zaznavajo kot intuicijo ali šepetanje duše ali vest. Ne? Jaz veliko krat opozarjam na to. Vest, duša nam sporoča vesti, ne? Ki jih naš razum prepoznava kot vest. In tisto, ko rečemo, kaj ti pravi vest ali pa nekoga peče vest in tako naprej. Kaj je to? To je govorica duše, naredi si nekaj narobe, kršil si kozmična pravila. Ne? Vzrok za to, da pa ljudje ne poslušajo svoje duše, je pa nerazumevanje samega sebe. Človek duše ne more zaznati svojimi čutili in ljudje smo pač taki. Nekaj, kar ne moramo razložiti z neko logiko, nekaj, kar ne moramo stehtati, zmeriti in tako naprej, skratka, materialno opredeliti, pravzaprav ne obstaja. In duše ne moramo zmeriti, ne moramo jo prijeti. Duša ni materialna, fizična stvar. Duša je energijsko telo. Zato jaz velikokrat usmerjam predvsem učitelje, da začnejo ljudi, ne, tudi otroke in tudi odrasli ljudi, na žalost, učiti anatomijo človekovega telesa. Tisto anatomijo, ki smo se učili v šoli, rabi zdravnik. Mi rabimo toliko, da vemo, da če nas boli noga, da je to noga. Ne? Drugač pa anatomija fizičnega telesa, kje je kaj, je pomembna za zdravnika. Človek, vsak človek bi mogel poznati anatomijo svojega telesa, pri čemer je fizično telo samo en del. In jaz opažam, da ljudje razumejo, da niso samo fizično telo, da imajo tudi energijska telesa, šele ko jim povem, na nek način predstavim hrano, s katero hranimo svoja telesa. Vsi vemo, da fizično telo hranimo z vodo in hrano. Od kakšno hrano, kakšno vodo bo človek užival, je stvar njegove odločitve, ne, in tudi zavesti. Drugo telo, ki ga imamo, je tako imenovano plazmatsko telo, ki ga hranimo s svetlobo in zrakom. Svetloba, zrak, dihanje. So pomembne stvari, niso kar samo po sebi umevne in nekaj, na kar ni treba usmerjati pozornosti. Tretje telo je hologramsko telo, ki ga hranimo z mislimi in čustvi. Kakšne misli, kakšna čustva so hrana za to naše energijsko telo? Odločamo sami ali pa odločajo drugi. Koliko se pustimo, ne? Tako je. Četrto telo je tako imenovana zavest, ki jo hranijo cilji in volja. Spet vprašanje, kakšno hrano pa daješ ti svojemu četrtemu energijskemu telesu?
In peto telo, ne v navednicah, telo, ker ni materialno, je duša. S čim pa hranimo dušo? Z radostjo in ljubeznijo. In ko bi ljudje začeli sebe gledati anatomsko gledano, kot celoto vseh teh teles, ki jih hranimo, poglejmo, z radostjo, ljubeznijo, cilji, voljo, mislimi, čustvi, svetlobo, zrakom, hrano in vodo pa seveda na koncu kot fizično telo, jaz mislim, da bi marsikdo začel precej drugače razmišljati in tudi delovati. In predvsem v tej moji knjigi sem nekje zapisala en zelo lep citat iz Upanišad, ki se mi zdi, da ne glede na to, da je to tekst, ki je star nekaj tisoč let, ampak da pravzaprav pove tisto, kar bi moglo biti vodilo ljudem na njihovi življenjski poti. V Upanišadah je namreč zapisano, bom kar citirala, smo to, kar je naša globoka želja, ki nas vodi. Kakršna je naša želja, takšna je naša volja. Kakršna je naša volja, takšna so naša dejanja in kakršna so naša dejanja, takšna je naša usoda. To pomeni cilji, volja, cilji kot želje, volja, dejanja in usoda. Se pravi, da se na nek način sploh ne zavedamo svoje lastne moči in tega, kako si sami krojimo usodo. Tako je. In seveda tudi ne poslušamo svoje duše, ki nam vedno šepeta, kaj je prav, kaj ne naredimo. Ampak, kot rečeno, razum in duša govorita različen jezik. In kdaj pravimo, da je človek v ravnovesju, v miru? Takrat, ko sta razum in duša usklajeni, ko se razumeta in govorita pravzaprav isti jezik. Ko sem poslušala to anatomijo vseh naših teles, poznam več različnih pogledov na anatomijo energijskega telesa in vse se zelo, zelo pokrivajo se, ne? V tem smislu, da so samo drugačne interpretacije, ampak govorijo o istih stvarih in takoj sem pomislila, da bi si naredila prav en tak sestav in na list napisala, kakšno hrano za vsako telo pravzaprav res dajem. Ne? Se mi zdi, da je to en tak način, da se mogoče zavemo, da vse pravzaprav je hrana. Ne? In najpomembnejša stvar. Ne? Ne pa hrana za fizično telo. Ne? In poglejte, koliko različnih diet, jedilnikov, priporočil nutricistov poznamo. Ne? Kaj pa hrana za naša ostala telesa? Energijska dieta. Ali pa jedilnik. Ne? Ja. Torej vsak dan nekaj pravilnega dihanja, vsak dan veliko svetlobe, čista izvirska voda, o tem sve že zadnjič govorili, misli in čustva, ki jih, o katerih odločamo mi. Torej, to, da na to ne moremo vplivati, absolutno ni res. Jaz sem zato napisala tudi to knjigo, ki pravzaprav uči ljudi, kako misliti, kako voditi svoje misli in predvsem ljudi usmerja v to, da o tem, kaj bojo mislili, odločajo sami. No, kar me je zelo presenetilo pri tej knjigi in tega nisem pričakovala, bom popolnoma iskrena, da je zelo veliko še vseeno fizičnega vidika, znanosti, nove znanosti, novih dognanj, ki pravzaprav govorijo o tem, da ja, da počasi pa pravzaprav so nasledi vsega tega, kar so civilizacije že dolgo tega videle, samo da zdaj za temi aparaturami, ki jih imamo zdaj, ne, to dokazujejo in raziskujejo. In ko smo pri moči misli, bi želela tole citirati iz te knjige, vsaka misel ima svojo frekvenčno polje, ki lahko prehaja v našo energijsko polje, ki ima lastnosti elektromagnetnega polja, samo pod pogojem prevodnosti, torej prevodnost pa je tista, ki omogoča misel. Na koncu koncev so to čist take stvari, take logične, samoumevne. Seveda. In z upoštevanjem dejstva, da se misli lahko materializirajo, ne, bi se konec koncev vsak človek lahko
Na samem začetku, ko mu neka misel pride v glavo, kot pravimo, vprašal en preprosti stavek, ali bo ta misel v meni sprožila prijetne občutke ali ne. In če odgovor ne, zakaj bi pravzaprav potem gostil tisto misel v svoji glavi? Jaz vidim eno, ne bom rekla težavo, ampak en izziv za nekega povprečnega človeka, ki je dober državljan, se pravi velik zapravlja, pa hodi v službo, pa gleda televizijo, pa ne ukvarja se sam sabo, kaj preveč. Ne? Ker mogoče začne poslušati samo sebe, pa klic duše ugotovi, da je z napačnim partnerjem, v napačni službi, z groznimi odnosi, z nepravimi prijatelji, ob kateri se ne počuti dobro in da pravzaprav nima nobenega odnosa do sebe in potem reče, ah ne, itak sem tukaj zafuril, bom jaz kar živel še naprej, pa si metu pesek v oči. Veliko stvari smo naredili narobe. Se mi zdi, da včasih je zastrašujoče poslušati dušo, ker duša kriči. Tako je, tako je. Ampak kljub vsemu duša, človeku daje možnost, da se prebudi in da tudi popravi določene stvari. Ne, ker analizirati hrano svojih energijskih teles je ljudem, ko to naredijo, ne, se dobesedno zgrozijo. Namreč zdravje, sreča, zadovoljstvo pomeni prava hrana za vsa naša telesa. In veliko, veliko bolezenskih stanj, znanost to vedno bolj potrjuje, ne, je posledica podhranjenosti energijskega telesa, ki ga imenujemo duša. Brez radosti in brez ljubezni je energijsko telo podhranjeno in posledično, ne, se ruši potem harmonija in ravnovesje tudi v vseh ostalih telesih. In na koncu, ne, ko se diagnosticira bolezensko stanje na fizičnem telesu, se ljudje seveda sprašujejo, odkot, zakaj. Če bi imeli takole možnost, kaj bi zaželeli našim gledalcem in gledalkam, vsakemu posamezniku, glede na to, da nekaj 10 tisoč ljudi nas gleda, kolektivna zavest obstaja, tega se vedno bolj zavedamo. Kaj recimo tisto, kaj lahko vsak od nas naredi danes doma in s tem pravzaprav prispeva k sebi, k svojemu, svoji duši in pravzaprav celemu planetu? Ja, vsem želim predvsem, da v svojem življenju svoja dejanja, svoje misli usmerijo v delati dobro. To pomeni zase in za vso svojo okolico. Delati dobro pomeni delati z ljubeznijo, z radostjo. S tem bojo avtomatsko v vsakodnevnem ritmu dajali izvrstno hrano svoji duši in s tem bojo hranili tudi duše ljudi v svojem okolju. Predvsem pa želim tudi vsem, da začnejo uporabljati vse te energije, ki sem jih omenila na začetku v molitvi, ker so jim v vsakem trenutku vedno na razpolago in resnično dajejo človeku veliko moči, ki jo pač potrebujemo v naših dnevnih obveznostih. Krasne. Sonce, luno, ogenj, strelo, konec koncev, ne, kot izjemen vir energije. Tesla jo imel tokrat. Tako je, veter, morje, vodo, zemljo in skalo ali kamen. Najlepša hvala še enkrat za vse te besede, predvsem pa za molitev svojo, ne, dobili oziroma nam je obljubljena. Tako da, evo, kot smo že omenili, brezplačni e-časopis prihaja konec tega meseca, kup enih takih in drugačnih nasvetov praktičnih, ki jih lahko uporabite v vsakdanjem življenju, tako da hitro na www.klepetobkavi.si. V decembru torej povsem brezplačna in kadar se, če se torej prijavite v decembru, boste imeli zavedno brezplačno torej prijavljen tale e-časopis. Naj vam bo svet lep, ostanite v naši družbi.